Вашу. Шли преслабо подав, озирома добро се скупає по спремію Барламнич. Вашу. Igor Tratnik se lepo sprehodil in zadel. Horvat za tri, no tole je zadel Horvat. Tratnik, Jovanović je bil sam na trojki, pa ni metal. Lepo zadel v igri 1-1 Jura. Ali bo tokrat zadel Barlamnič? Ja. Elektra vodi za dve. Za se Tratniku v obrambi. Šťani lovijo izenačenje. Lahornik za tri. Zadel je. Še 6 sekund. Zadnje 3 sekunde. Jako za Elektro. Vrčina zadeva. Elektra nazaj v vodstvo. Blok Marasoviča, pa še enkrat se je odkril, ali bo zdaj zadel, je in še osebna napaka. Zdaj pa se na drugi strani skazal Sanel Barlamnič. Tratnik za tri, a tole lahko že ključen koš na tekmi. Malo se obesil na obroj. 7 sekund do konca, obenem pa ima napad. 5 sekund, če Elektra zadane, potem je brško ne zmagala. Malo za dve, ni zadel, Laščani so se obranili in konec tekme. Tratnik je dobil skok in Laščani se veselijo zmage v Šoštanju. 66 proti 65.